Ej, zadnjič, ki dobimo vsako jutro slovensko, veš? Ej, Nina, koga čakamo? Bože, tak je Božo. Imam jih dole, imam dole, razumem. Te bom te bolj vrnil dva. Vsako jutro dobimo. Skači gore. Kdo je zadnji? Aha, eto, eto, takoj. To je za ampak da nas pačem. Nina, če bi vedli, da... Je to gre za čiščenje čakr in za regeneracijo? Tudi, tudi, tudi. Odvisno po kateri filozofiji, ne, ampak je... Tai chi, tai chi, eto, to to pa je. Uha, to je to. Yeah. To delamo na mojih lasih, dobiš pa še... Ej, povej, preberi, kaj imaš. Refleksna masaža stopal. Dobiš pa še pitoval za boljšo rast las. Nina, kaj si to pulila, ali kaj? Mamaček me je padla z roko. Toliko! Toliko ti je padla z roke! Pa ti si mora! Svidno to! Veš, ono, zato da je čim bolj dostopno vsem, ko pridejo sem gor. Ej, kapitane, kurs je? Tle stoji piva lepo. Viš, kako je bez ročka, mi, ne? Taman, ne? Zdaj, da se bo znalo. In kam, kam tičiš? Samo za nosom. Čovna, ali kaj? Paraziti, ali kaj? Kakšne so to vrsta? Zamohali so in good karma. Ne, barke, 5,8 godina vode. Ja, da vem, približno skok naštimat, veš, kaj ne vidim. Ja, 2 metra in pol.